Dobrodošli v podkastu She Talks, kjer ustvarjamo prostor za vprašanja, ki zanimajo sodobno žensko. Vprašanja o odnosih, telesu, zdravju, duhovnosti, seksualnosti, ženski cikličnosti in delovanju po ženskem principu. Moje ime je Sara in sem gostiteljica tega podkasta. Danes je z mano Danijela Kurent, ustvarjalka profila Empatinja. In danes bomo govorili o sindromu pridne punčke in o toksičnih odnosih. Tako da, Danijela, živjo, hvala, da si danes z mano. Res sem srečna, da si se odzvala mojemu povabilu in da je vse skupaj steklo tako lahkotno. Tako da res se ti zahvaljujem za to. Bi te pa kar povabila, da poveš nekaj o sebi. Kdo si, zakaj počneš to, kar počneš, kako se je vse skupaj začelo? Živo, Sara, najprej najlepša hvala, da sem lahko tvoja gostja. Sem bila ful vesela tvojega vabila v tvoj podcast. Moje ime je Danijela, na Instagramu vodim profil Empatinja. Gor objavljam vsebine za osebnostno rast, pa take splošne življenjske vsebine, za katere mislim, da se vsi z njimi srečujemo. Začel se je pa tako, da v bistvu je že dol časa v meni gorela ena želja in ko sem v bistvu rodila otroka, sem rekla, zdaj pa čas, da je začnem slediti sebi, da začnem slediti temu, kar jaz sem, pa da začnem v bistvu delati tisto, kar mene res izpolnjuje in notranje polni. In ta profil tudi zame pomeni en velik korak iz cone udobja, kakor tale podcast zdaj, kar se mi zdi, da se sliš malo, ko se mi trese glas, in se bom... Sploh se ne sliš drugače. Ja, v bistvu ta podcast tudi zame, mislim, mi pač pomeni en velik korak iz cone udobja. Ampak se pa pač zavedam, da samo ko naredimo korak iz cone udobja, ko naredimo neko spremembo, se tudi nam življenje spremeni in verjamem, da se nam spremeni na bolje, ker sem to tudi sama par se pogotovila. Ma pa ta Instagram profil tudi še drugi pomen. Jaz si želim, da bi mogoče kdo v njemu najdel nek navdih, neko motivacijo. Želim si, da bi, če bi vsaj nekomu s tem profilom pomagala, da se mu utrne kakšna ideja za misel, da tudi on naredi kakšen korak iz cone udobja, kakšen korak za osebnostno rast, je moj cilj več kot dosežen. Zato ker se mi zdi, da se je naš svet začel mogoče vrteti v eno tako čudno smer. In mislim, da je treba več dajati, bolj biti človek človeku in ne biti toliko egoističen, ne samo neki grabati. Tako da tudi to je pač namen tega profila. Drugače sem pa pridna punčka, ki je pač mogla precej spremeniti svoje vzorce delovanja in jih še vedno pač spreminjam. Zato, da sem si lahko pač spremenila tudi kvaliteto svojega življenja definitivno na bolje. Kaj pa je ta sindrom pridne punčke in kako se to kaže v odrasli dobi in ne vem, če imaš mogoče tudi kakšen primer? Ja, deklice smo pogosto bile v otroštvu vzgojene na način bodi pridna, bodi tiho, ne povej svojega mnenja, drugi imajo bolj prav kot ti, bodi do vseh prijazna, za pridno malo punčko se spodobi, da si prijazna, da vsem ustrežeš. In ta vzorc smo pač mi prenesli v odraslo dobo. Jaz pač rada rečem, da se otroci rodimo z nekim praznim trdim diskom, na katerega pol naši starši po večini nalovdajo gor neke vzorce. In mi s temi vzorci delujemo skozi življenje. Ampak treba se pa pač vprašati, a nam ti vzorci, ki smo jih dobili v otroštvu, v odrasli dobi res sploh še služijo. Je treba v bistvu narediti kar eno revizijo teh vzorcev. In to se je v bistvu tudi pri meni zgodilo, no, da sem jih mogla začeti korenito spreminjati. Ker moj oseben primer je, da me je v moji prvi zaposlitvi, to je bilo cirka, ne vem, 15 let nazaj, od takrat jaz že delam na sebi, me je v bistvu hudo mobingirala sodelavka, s katero so bile skupaj v pisarni.
In jaz sem se zavedala, da je ta mobbing povsem neupravičen, ne? Da pač ona se je res spravila name. Ampak jaz sem bila tih, kot da bi mi nekdo odrezal jezik. Jaz si nisem upala nazaj nič reči, jaz sem ji samo kimala. In kar je bilo še najbolj paradoksalno, je bilo to, da jaz sem bila pol še bolj pridna. Še bolj sem se trudila in ona je mene še bolj mobingirala. Ampak daš mogoče sem kakšen primer, na kakšen način? Pa v bistvu, recimo, ne vem, primer je bil, da ona je v bistvu imela neka svoja pravila in če se pač v narekovajih nisi držal nekih njenih pravil, te je pač požrla. Ona je recimo, ne vem, si v koledar svoj pisala, ne vem, kdo je kam šel, ne. In na službeno pot, ne. In pa je recimo meni tudi rekla, da je tudi ti mi napiša, ne. V redu ni problema, ti pišem, če tako želiš in pol sem slučajno pač nekoga pozabila. In je ona še tako pravno, ko te pogleda globoko v oči in ti reče, joj, to se pozabila, to pa ni dobro. Ne, pač jaz ne vem, če si ti sposobna opravljati to delo. Ne vem, če si ti sposobna za to pač podjetje delati. Jaz mislim, da bom pač to mogla šefu povedati, ne. Pač prav na tak način me je pač mobingirala in ne vem, je tudi v bistvu šefu govorila čez mene. To potem vpliva tudi seveda na samozavest, ne, in ja. Tudi ta občutek neke lastne vrednosti, ne? Ja, definitivno, ja. Uh-huh. V bistvu, pač mene je to res tako nekako vplivalo na in psihično in na fizično zdravje in enostavno pač tega nisem mogla več prenašati. In sem pač dala odpoved, ne. Ampak meni se je pač podobna situacija, ne v takšni meri, pač ponovila v drugi službi. Zaradi tega, ker sem še vsem delala po istih vzorcih. Kako si pa potem začela to zaveščati? A si se ti takrat tega zavedala, recimo, da imaš ta sindrom pridne punčke? Ali si to šele kasnej zavestila? Ko se mi je zgodilo v drugi službi, ista situacija, sem rekla, ok, jaz imam nekaj narobe. Pač nekaj narobe, no. Pač jaz imam neko težavo in pač jaz moram očitno nekaj spremeniti, ne. Ker ne more biti na ključje, da sem se že drugič znašla v isti situaciji. Jaz sem to zelo, v bistvu zelo zgodaj to zavestila. In jaz sem takrat prav tako, jaz sem šla, takrat je bil to še sploh tabu, še večji kot danes. In sem šla do terapeuta in sem prišla tja in sem se usedla in sem rekla, jaz imam pa tak in tak problem, dajte me popraviti, ne. In jaz sem prav tako konkretno, dajte me popraviti. Jaz sem imela ful srečo, da sem prišla tako vzame, pač najboljšega terapeuta ever. On je meni dal domače naloge, mislim, jaz sem si to ful tako drugače predstavljala, ne, da bom pač jaz šla tja, bom povedala in zdaj bo pa kar vse drugače. Ampak on je meni dal tako domače naloge, ne, zdaj pa delaj. Prosti, ko te prekinem, kakšne domače naloge, recimo? Ja, v bistvu, recimo, ne vem, tudi tako, v bistvu, da se ti se res moš poglobiti vase. Se, ne vem, lahko to delaš s terapeutom, lahko to delaš sam. Jaz rečem pač, terapeut ni tabu, to je zame pač naložba v tvojo prihodnost, naložba za tvoje boljše kvalitetno življenje, ne. In se pač, zagotovo je s terapeutom to lažje in se pač usedeš do, ali pa se pač usedeš sam dol in se nekako poglobiš v te občutke male deklice v sebi. Meni je to tudi ful pomagalo, če sem takrat, da sem si pač pisala. In si tako pač spomnaš, kaj so ti rekli. Recimo, vsem moram ugajati. Nikoli ne smem izraziti svojega mnenja. Ne? Drugi imajo vedno bolj prav kot ti. In potem greš nazaj v glavo, ne v svoja čustva, tiste male prestrašene deklice, ampak greš res v glavo, in z neko zdravo, razumsko pametjo ti prebereš in si rečeš, ok, a res moram vsem ugajati. A je to sploh mogoče? Pač to je nemogoče. Ne gre. Ker tudi jaz tej zaposleni, pač tej sodelovki, sem hotela pol ugajati in, a veš, še bolj pridno delati in vse je uno, ne vem, sem si pisala čisto vse, da ne bom ja kakšne malenkosti ne vem, sfalila, da bo ja ona super maksimalno zadovoljna z mano, ampak vedno je bilo nekaj, vedno je pač nekaj najdla, ker, ne,
In enostavno potem začneš, ko to ozavestiš, začneš pa v bistvu z malimi koraki. Enostavno začneš vaditi, postavljati meje. Mislim, tle se mi zdi pa zelo pomembno, da moraš biti pa tudi zelo sočuten do sebe. Vsaj meni se mi zdi, da imam tako sočutja do vseh drugih ljudi na izvoz, do sebe ga nimam tukaj, sem pač precej stroga do sebe in se želim to tudi popraviti. Ampak ja, pa z nekimi malimi koraki, z neko ljubeznijo do sebe, z nekim zdravim postavljanjem, predvsem na nek spoštljiv način, meni se zdi to zelo pomembno, potem začnemo počas spreminjati te naše vzorce. Ja, pač recimo jaz imam tudi majčkano tega sindromčka, ne? jaz recimo vidim pri sebi, je ja, to sočutje pomembno. Pri meni mogoče se zelo izraža to pač z nekim sramom, a ne? Jaz občutim veliko sramu, ko nekomu ne ugajam in se potem zaciklam v to overthinkanje, kaj bi moglo narediti drugač, kaj narobe z mano, a ne? To neko kritiziranje same sebe. In recimo jaz sem imela tudi recimo z lastno mamo, ne? To nekako rezanje popkovine, eno obdobje, ko pač sem se mogla naučiti prav zavestno odločiti, zdaj pa ne bom odstopila od tega, ne bom šla v ugajanje, ker jaz sem nekaj rekla in sem rekla, ne, jaz tega ne bom naredila. In medve z mamo se sicer zelo lepo razumeva, ampak ko je prišlo do nekih teh situacij, je moja mama odreagirala kot, joj, si sebična, egoistična, ti si mamin sinko, zaradi tega, ker sem sinček edinček, ne? In meni je bilo to tako boleče, tako zelo boleče. Jaz v bistvu se sploh nisem mogla, ko bi rekla, spraviti v nek tok življenja. Meni je to kar hromilo, ne? In potem sem mogla prav ene parkrat reči, ko pač moja mama je šla pa recimo v drugo skrajnost, je šla pa ful v žalost. In v neko to čustveno, bom rekla, izsiljevanje, a ne vem, če se je tega zavedala, ampak jaz recimo sem na neki točki mogla reči, ok, lej, strinjava se, da se ne strinjava, ker pač ni šlo več tako naprej, ne. In zdaj recimo lahko rečem, da pač tega ni več oziroma da je boljša, ne, oziroma zdaj vem, kako bi odreagirala v situaciji, če bi se to ponovilo ponovno. Me pa zanima, kako si se naučila jasnega izražanja, a ne? Se pravi, da ne tlačeš svojega mnenja in svojih nekih stališč, zaradi tega, ker se bojiš, kaj bo druga oseba na drugi strani rekla? Ja, ful dobro vprašanje. Jaz sem v bistvu se še vedno, mislim, učim, a ne? Še vedno ga kdaj kiksnem. Drugače je pa meni zelo blizu pač nek asertiven način komunikacije. Jaz mislim, da tisti, ki v bistvu nas niso pač učili nekega tega zdravega postavljanja mej ali pa v bistvu tega, da smo, mislim, to, da smo bile pač pridne punčke, se mi zdi, da je ta asertiven način komunikacije eno zelo dobro urodje, ker se ga lahko vsi naučimo. Se pravi, da v bistvu najprej povemo, kar čutimo. In jaz sem tudi opazila, da ko ljudem res iskreno povemo, kaj čutimo, da se tudi tista oseba tudi naredi en korak nazaj. Da tako, če mu pač rečeš, ej, jaz se pa zdaj zaradi tebe počutam res ful neprijetno, da se bo tudi tista oseba, če je vsaj kolikor toliko čustveno inteligentna, bo naredila pač en korak nazaj. In da najprej pač to povemo in potem na nek spoštljiv način izrazimo neko naše mišljenje, podamo nek predlog ali pa iščemo neke skupne rešitve. In nekako to pol gre čez, ampak moram pa tle res podariti, da moraš imeti pa res tudi na drugi strani neko čustveno zrelo osebo, no. Ker z določenimi ljudmi, bom jaz skoraj rekla, le z določenimi ljudmi, ne glede na to, koliko se trudiš, saj to so moje izkušnje, pač ne moraš vzpostaviti neke pač normalne komunikacije, no. Prej, da so začeli snemati, so se v bistvu pogovarjali tudi o temu, ne, ko na drugi strani nimaš neke čustveno inteligentne osebe, a ne? Ali pa je ta oseba res v velikem egu.
Recimo po mojih izkušnjah nekako najhitrejše oziroma najboljše odreagiraš, če takrat uspeš pač nekako se umiriti in sprostiti. Zdaj, to je res zelo velik mentalni trening, ne? Ker ti, da se v stanju, ko si pač res v nekem krču, uspeš sprostiti, moraš res pač poznati sebe ful dobro, ne. Ampak recimo, jaz sem opazila, jaz sem delala z res pač velikimi manipulatorji, šefi, ko so bili menjškeno psihopati, bi jaz temu rekla, ne. In če preprosto čustveno nisem reagirala, se pravi, da sem takrat samo sprostila svoje telo fizično, se mi je seveda tudi potem mental sprostil in v bistvu se ta oseba čist razorožila. Zdaj bi pa v bistvu naslednje vprašanje, kar postavila, ne, kako se soočati z toksičnimi odnosi na delovnem mestu, oziroma kako se ti soočaš s temi odnosi? Jaz v bistvu to ločujem na dve stvari, ne. Imamo mi zdaj v delovnem okolju eno osebo, ki je toksična in nam greni dneve. Vse ostalo pa nam štima. Imamo, ne vem, delo, ki nas izpolnjuje, imamo kul sodelavce, je pač prijetno delovno okolje. In takrat se mi zdi pomembno, da se v bistvu mi naučimo handlati s tem človeka. Da enostavno najdemo neko strategijo, ki nam ustreza, da v bistvu, da nam ne pokvari več dnevov, no, če tako rečem. Zato ker tudi, če bomo zamenjali mi službo, se bo vedno najdel nekdo, a ne, ki bo malo v narekovajih sitkan, a ne, pa nam bo malo grenil dneve. Ja. Recimo, moj konkreten primer je bil, da jaz potem, ko sem šla dati odpoved v tej prvi zaposlitvi, in takrat sem jaz potem svojemu šefu povedala čisto vse, kar se je dogajalo in tako naprej. In se je on sam za glavo prijel in je rekel, jo, Daniela, zakaj nisi ti pač prej to povedala, a ne? V bistvu si nam tako dosti štalo naredila, ne vem, mi smo bili zadovoljni s tabo, zdaj moramo jeti v ta nov proces iskanja novega zaposlenga, ga pač poiskati, ga uvajati. Enostaven ukrep bi bil, da te damo pač v drugo pisarno in bi bila stvar rešena, a ne? Ker jaz sem bila tam zadovoljna, samo pač ona mi je grenila pač tiste dni. In se mi zdi, da je to en tak ukrep, ki nam zelo redko kdaj pade na pamet, da gremo pač, ne vem, vodjo zaprosati, iz temu mi pa res ful ne gre skupaj, ideja me lahko date v eno drugo pisarno, ampak je ful učinkovit ukrep, pa če imaš ti na drugi strani enega vodjo, ki pač razume to situacijo, je tudi zelo enostaven ta ukrep, ne, se to lahko čez noč vse spremeni. Zdaj, druga stvar pa je, a se ti znajdeš v celotnem delovnem okolju, ki je toksično. Se pravi, da so v bistvu, jaz mislim, da ti to že kar telo samo spove, a ne, da si v bistvu se ti znajdel v toksičnem delovnem okolju, pač neka anksioznost se pojav, ko prideš tja, vlada slaba klima, je neka kultura upravljanja, je mobing, veljajo različna pravila za zaposlene, en mu je dovoljen vse, en mu ni dovoljena nobena napaka. In jaz mislim, da je takrat najboljši ukrep, pač po mojem mnenju, da enostavno zamenjaš to delovno okolje. Ker jaz pravim, da takrat se moje vrednote, ki jih imam jaz, ne skladajo z delovnim okoljem, v katerem sem. In zdaj, da bom jaz čakala, da se bodo stvari spremenile, da se bodo tam ljudje spremenili, jaz mislim, da je to pač totalna zguba časa, no. In da moraš v bistvu ti tle presep narediti ta korak, pa jeti nekam drugam. Ja, se čist strinjam s tem povedanjem. Tudi mogoče bi še prvi stvari omenila to, a ne, ko pač ti gre nekdo na živce, ker je zelo učinkovita vaja. Mislim je, da si pač vizualiziraš to osebo in ji pošiljaš pač ljubezen oziroma ja, neka pač taka prijetna čustva. Zato, da v bistvu sam sebe naravnaš na to, da ti pač ta oseba ne gre več na živce. Ker včasih komunikacija pač ne pomaga. Ne pomaga, da se ti naučiš postavljati meje, da se ti naučiš ne vem kakšnih in drugačnih tehnik. Včasih moraš ti sam sedeti sam sabo in pač preprosto, jaz bi rekla, čarati, ne? tako, presep.
Zdaj, ne zgodi se to, da pač ta oseba se kar najkrat spremeni. Sem, ti se spremeniš v odnosu do te osebe, a ne? Ti se načeč ne odzivaš na to. Tako da, to je tudi recimo eden izmed načinov, ne? Tako za toksično delovno okolje se pa čisto popolnoma strinjam, a ne? Če vidiš, da nekje pač ti ne moreš funkcionirati in da pač praktično to vpliva na tvoje psihofizično stanje, jaz mislim, pač čim prej tam boljš, ne? Ker pač ni vredno. Ni vredno. Obstaja ful dobrih podjetij. Se mi zdi, da zelo mi vplivamo na to z izbero svojega delovnega mesta. In ti lahko že na začetku, ko prideš v stik s podjetjem, iz opisov, iz pogovora, iz intervjuja, razbereš kulturo podjetja. In glede na to, a ne, ti lahko izbereš svojo top izbero. Jaz spomnim recimo v tem podjetju, kjer zdaj delam. Jaz sem imela tako zelo zanimivo izkušnjo. Dobila sem ogromno nekih ponudb za delo, ampak jaz sem hotla iti v to podjetje. Če me vprašaš, kakšen razumski razlog, ja, ni ga bilo. Pač ni ga bilo. Meni je bilo to samo top izbera in se spomnim, ko sem govorila z svojimi starši, ne, ja, pa lej se une so pa to dobre opcije, ma briga me, ne, jaz hočem iti v to podjetje. In nisem vedela zakaj. Zdaj vem, ne, jaz imam res lepe odnose na delovnem mestu in sem res hvaležna za to, ne. Ampak, ja, ni pa nujno, da je tako, ne. In zelo velikrat gremo, gledamo, joj, pa tam je taka plača, pa, ne, taki benefiti, pa joj, ta firma pa tak renome, a ne. In se odločimo na podlagi tega, ampak če bi bolj sledil samo tej intuiciji, pač pol res lahko najdeš nekaj, kar je vibracijsko skladno s tabo. A ne? Zdaj bi se pa mogoče premaknila iz delovnega mesta še na partnerske odnose in sicer na toksično partnerstvo oziroma kako izstopiti iz odnosa z narcisom oziroma z neko toksično osebo. Jaz mislim, da je pač prva stvar, da mi ozavestimo, da smo pač v nekem toksičnem odnosu in da imamo v bistvu tudi mi neko težavo. Ker, kakor je meni znano, kakor imam jaz izkušnje, kakor sem jaz veliko teh zgodb tudi preposlušala, ženske zelo rade rečemo, on je tak, ne, v bistvu, ko se pogovarjamo, on je tak, pa on je to naredil, pa to je naredil, pa ne moram verjeti. Ampak v bistvu nima veze on, a ne? On pač tak je, to je njegova zgodba in mi njega ne moramo spreminjati. Mi dejansko res in izključno lahko spremenimo samo sebe. In prvi korak je definitivno to, da ozavestimo, da imamo tudi mi neko težavo. In potem je po moji logiki sta tle spet dve poti, ne? Prva pot je ta, da si ti rečeš, ok, bil sem v neki toksični vezi, ampak jaz si zaslužim nekaj več, jaz si zaslužim nekaj boljš. In tukaj se začne to pač delo na sebi, pač spreminjanje teh svojih vzorcev, to je res težko delo. In tudi, če si ti v neki partnerski vezi, ja, ti greš kar precej korakov nazaj, preden bo šel par korakov naprej. Ampak to je v bistvu odvisno od ženske same, a ima to moč v sebi, da je pripravljena pač se spremeniti. Meni je recimo na tem mestu zelo dober ta podcast, ki si ga imela z Ajdo Vodnjov, ki govori o samospoštovanju ženske. To je, skozi se mi je zdel energetsko zelo močen ta intervju z njo, ker v bistvu ženska, ki se ceni, ženska, ki se spoštuje, ženska, ki v bistvu si nikoli ne bo dovolila takih odnosov. A ne? Ve, da ni nemočna, da zmore biti sama. A ne? Jaz tudi v bistvu rečem, moje pogled na življenje je tako mogoče malo negativno, jaz pač rečem, življenje je težko. Je pač lepo, ampak meni se zdi težko. In mi nimamo glih neskončno neke svobodne izbire, imamo pa res svobodno izbiro pri partnerju. In dajmo si pač zbrati partnerja, ki nam bo življenje obogatil, ne, ki nam bo življenje otežil. Pač zakaj bi si zbral partnerja, ki nam bo
v bistvu še več nekih bremen dajo na nas. Ne? Dajmo si izbrati nekoga, ki nas bo podpiral, s katerim nam bo pač lepo, s katerim se bomo imeli čudovito na naši skupni poti. Ne? In to je ta zavest, ki jo v bistvu mora ženska imeti. In to je pač ta prva pot, po kateri, ki jaz pravim, a gre pač po tej poti, da to ozavesti, da si želi to, da reče, jaz si to zaslužim, imeti takega partnerja. Zdaj, druga pot pa je, po mojem mnenju, da pač ona to ozavesti, ampak da v sebi ne zbere te moči, da bi pač naredila ta korak naprej. In reče, saj so vsi isti, saj ima vsak nekaj, saj nobeden ni popoln, saj v bistvu mi sploh ni tako slabo z njemu. In pol tudi v bistvu kar neha o tem govoriti, ne. In jaz mislim, da v bistvu taka ženska lahko ima okrog sebe še ne vem kakšno podporno skupino. Lahko izrihta še ne vem kakšnega super strokovnjaka in terapeuta, ampak če ona v sebi nima te želje, te moči, da bo pač sebe spremenila, da bo šla pač po tej prvi poti, ki sem jo opisala, jaz mislim, da pač tle ne more pač noben nič narediti, ne. In je to res odvisno od ženske same, če zdaj pač govorimo bolj na ženske, ne. Meni je tle v bistvu zelo dobra ta misel, no, ki iz knjige V upoju narcisa, ki v bistvu povzamejo vso to moje govoričenje. Ona pravi, avtorica pač pravi, da ni dovolj, ne, da se v bistvu rešimo iz te mreže narcisa, ampak da moramo pač izstopiti tudi iz lastne kletke, ne. Evo, tudi eno vprašanje od poslušalk je bilo, kako v bistvu handlati s to odvisnostjo od te toksičnosti, ne? Ker telo išče neko toksičnost v odnosu in kako se reprogramirati, ne? Ker pač tle so v bistvu zelo, to je zelo kompleksna odvisnost, bi jaz rekla, ne? Ne glede na vse, ne, nas pač taki ljudje bolj privlačijo, če imamo mi nekaj v sebi in potem dejansko izberemo takega partnerja, tudi z nekim, ja, pač razlogom, a ne? Tako da, kaj bi rekla? Jaz bi rekla, da je to ful dobro vprašanje, pa zelo globoko, pa mogoče vprašanje za enega strokovnjaka, enega pač terapeuta. Jaz pa lahko na tem mestu povem pač eno zgodbo, ki mogoče ima neko rdečo nit s tem vprašanjem, ki se mi ga postavlja. Tako bom rekla, bilo je pač neko dekle, ki se je zapletlo z enim fantom in sta se recimo neke 3 mesece sta se nekaj tako družila, na kar je on zginil. Ne? Pač ta gaslighting. In zdaj pač neka ženska boginja, kot kar se je tudi Ajda izrazila v tvojem podcastu, bi rekla, pa briga me, pač, jaz sem boginja, ga blokira in zaključ z njemu in isto sekundo nikoli več ne pomisli na njega, ne. To dekle se je pa v bistvu začel ful žret, ne. Pa kaj sem jaz naredila narobe, a ne. Zihar sem jaz nekaj naredila narobe, pa kaj je zdaj to bilo, pa zakaj je zginil, ne. In je bila pač ta overthinkanje, pa analiziranje vsakega koraka, ne. In ta model se pač spet pojavi, ne. In spet zgine. In to je bil pač začaran krog, ki je trajal pač leta in leta. Ampak vsakič, ko se je on pojavil, ona je bila ful vesela. In ona je bila v bistvu, še bolj se je trudila. Ona ni bila uno, lej, model, hvala lepa, ampak ne, ona je bila pač presrečna, ne. Zdaj bom pa, ne vem, še nekaj boljšega naredila, pa bova zdihar ostala skupaj ali kakorkoli, ne. In kaj se je v bistvu pol na koncu ugotovil, ne? Ona je z njim podoživljala odnos, ki ga je imela z mamo. Ker jo je v bistvu mama kot malo deklico, jo je pač zelo velikokrat vrgla na ignor. Ne, ker saj veš, pač otroke, nas pač, a ne samo otroke, vse nas ta ignor najbolj boli pa najbolj žre, ne. In njena mama, ki je, ne, ker je ta deklica nekaj naredila narobe, ampak pač, ko se je njeni mami nekaj zazdelo, da zdaj pa nekaj ni v redu, je pač vrgla na ignor. In ona se je valjda kot otrok se je žrla, zihar sem nekaj naredila narobe in je komaj čakala, da ji bo mama spet prišla do nje, da ji bo mama spet izkazala to ljubezen. In ko ji jo je izkazala, se je ona še bolj trudila, bila še bolj super hčerka, zato da se pač ne bi to spet zgodilo, ne? Da ji pač mama spet ne bi,
vrgla na ignoru, v narekovajih. In v bistvu to dekle, a ne, je vedela, da je ona v toksičnem odnosu, ampak ona je prav tako rekla, jaz, kada je urok na meni, tako prav ne moram jati stran, jaz vem, da to ni dobro za me, vem, da ni normalno. Jaz si tudi želim enega normalnega moškega, ne? Ampak ne moram stran, jaz sem čist odvisna od tega odnosa. In ko je pač ugotovila, zakaj, da je bil Hakelc v njenem otroštvu, da podoživlja ta odnos, v bistvu projecira ta odnos, ki ga je imela z mamo v ta njen odnos s temu moškemu, je ta urok dobesedno izginil. In ga je ona čez noč pač skenslala, ne? In mogoče jaz vidim tle to povezanost, zakaj, ne vem, stremimo k tem toksičnim odnosom, ker v bistvu, ne vem, mogoče podoživljamo neke te vzorce, ki so nam znani, a ne? Joj, v bistvu sem najdla kar nekaj točk v tej zgodbi, no. Se mi zdi, da jaz poznam ogromno žensk, ki se soočajo recimo s temi prihajanji in odhajanji moškega, ne. In nekako ženske pač kar to dopuščajo. Ne vem, če velik žensk sploh ve, da so pač v nekem toksičnem odnosu. Zdi se mi, da niti ne vejo tega, da pač preprosto mislijo samo, a veš, jaz sem slaba, jaz sem nekaj z mano narobe, a ne. Ok, mogoče sem ga pa jaz odgnala s tem, ali pa sem si izmanifestirala to, zato ker sem to rekla, ali pa tako odreagirala, ne. In ful ti hvala za to zgodbo zdajle, ne. Tako da, ja, zdaj pa mogoče še eno vprašanje. Zakaj je za ta sindrom pridne punčke značilno, da se oseba spopada z anksioznimi motnjami? Ja, ugajanje vsem, ne, definitivno vodi v anksioznost, ne. In nekega dne ti telo pove, da nisi na pravi poti. Vsaj jaz tako gledam na to. Tudi jaz sem se v bistvu soočala s tesnovo, še vedno me vsem pa tja obišče. Ampak jo v bistvu nekako tretiram kot svojo prijateljico, ki mi pove, da nisem na pravi poti. Ali nisem na pravi poti glede določenega odnosa, glede nekaj, da počnem nekaj, kar v bistvu nisem res jaz. Tako da, ja, mislim, ja, no, pač glede tesnobe se mi zdi zelo pomembno, da vsaj jaz imam pač neko metodo glede tesnobe. Jaz sicer ne vem, če bi se kakšen terapevt s tem ustrinil ali bi se sam za glavo prijel, ampak mene vedno, ko obišče, a ne, se jaz res usedem dol sama sabo in začnem na fertik mozgat, a ne, zakaj je prišla, a ne. Ker jaz pač se zavedam, da pač mi je prinesla neko sporočilo in res mozgam, dokler ne odkrijem tega razloga, a ne. In potem tudi, ko ga odkrijem, se mi zdi, kot da ta breme pade dol iz mene. Vsa ta teža, ki jo je prinesla, ki jo je pač dala name, ta teža izgine. Pa tudi jaz sem res taka, da zelo rada delam pač na sebi, na svoji osebnostni rasti, tako da se ji pač nekako zahvalim, da rečem, ej, hvala, ko si mi pač prinesla to pomembno sporočilo in potem se začnem stvari pač lotevati drugače. Super, hvala, Daniela. Imaš mogoče še kakšno zaključno misel za vse pridne punčke v svetu, ki poslušajo ta podcast? Mene je zelo inspirirala misel iz knjige Pogovori z Bogom, ki pravi, da je smisel življenja, da ustvarjamo, da pokažemo, kdo v resnici smo. Jaz mislim, da nikoli ni prepozno, da začnemo slediti svojim sanjam, da začnemo slediti sebi, pa da poslušamo naš notranji glas, ker ta nas bo zagotovo usmeril v neko pravo pot. In zdi se mi tudi pomembno, da nas ne zmedejo naši lastni strahovi, ali pa strahovi ljudi, ki jih pač, strahovi drugih ljudi, ki jih na nas projecirajo. Tako da, kar pogumno. Pa zelo se mi tudi zdi pomembno, da delamo na osebnostni rasti, zato ker definitivno spreminja kvaliteto življenja na bolje. Super. Hvala, Daniela, za vse te besede. Jaz ti želim vso srečo in ja, da deliš svojo zgodbo s svetom.
srečno. Najlepša hvala tudi tebi.